Skupaj v raju sva, je prepevala Andreja Zaletel, ampak a ni hecen. Zdaj ste jo videli na TV ekranu, zdaj pa lahko rečemo hokus pokus. Andreja Zaletel, z mano v studiju. Dobar dan. Dobar dan, dobar dan. No, moram povedati, da sem danes že napovedal, Andreja, da boš prišla. Seveda z dobrim razlogom, ker ponavadi v goste prijete takrat, ko imate kaj novega za pokazati. In ja. Midva imava danes zelo dober razlog. Jaz mislim, da imamo enega enkratnega, tako da eno video bova prikazala. Zdaj, glede na to, da je video spot nov, pa me najprej zanima, a je zate video spot nadgradnja pesmi, kako gledaš sploh na snemanje video spotov? Ti je to kot neka muka ali v bistvu rada tudi posnameš video spot za neko svojo pesem? V prvi vrsti je nadgradnja, tako kot si povedal. Mislim, da ta nadgradnja v današnjem času kar mora biti. Sem pa zelo vesela, no, kadar gremo na snemanje, polna sem pričakovan, presenečen. Veselje mi je, ko zopet delam z ekipo. In seveda komaj čakam potem, ko vidim izdelek. Zdaj, verjetno, ko se video spot snema, takrat še ne vemo, kako bo na koncu izpadu, ne? Koliko je tega, da med snemanjem ti rečeš, joj, tole mi pa ni všeč, recimo? Ne vem. Zdaj z Golico, z ekipo od Golice, no, načinoma, no, smo vse naredili z Bogdanom, vse te izdelke. Jaz Bogdanu popolnoma zaupam, no. Do zdaj, kar smo delali skupaj, je bilo zmeri po željah. Seveda upošteva tudi moje želje ali pa če se slučajno kaj na terenu zgodi ali pa ne, tako naprej. Tako da, ne vem. Sicer včasih pride tudi tako, da se sproti na terenu odločimo, kako pa kaj bomo, a ne, ampak ponavadi kar on odloči. Deva, mogoče zdaj le tudi besedo o sami pesmi. Sami pesmi, ja, ko rožmarin cveti. Cveti. Ja, to je, besedilo je napisala Magda Korbar Korenova. Melodijo je pa Marko Pezdirc. Zdaj, pesem je morska, zelo lepa. Upam, da vam bo všeč. Šli smo na morje, zopet na primorsko obalo. Tam je bil tudi en gospod Marjan Švajgar, je posodil en gliser, ki sem se imela možnost pač voziti enkrat z gliserjem v življenju. Moram reči, da se še nikoli nisem. Potem sem imela spet enega pasjega prijatelja, Benija. Kaj ne rečem o njem, prijaznejšega kužka kot je on, pa potrpežljivejšega res ni. Ameriški Stafford Terrier je. Potem je bil Ljubo zraven, Ljubo Pelikon je malo fotografiral še zraven. Anita Jeruca, ona je zmeri z mano, da me urejuje, kaj oblečem in tako naprej. V bistvu bi lahko rekli, da ste neka uigrana ekipa. Ja, lahko rečem, ja. Res smo uigrana ekipa, no, in to je to. Bi pa mogoče lahko rekli, da so živali že tako del tvojega življenja in ja. Na nek način potem tudi del videospotov. Ja, res zelo rada jih vključim v videospote, tako da mora biti že kar ena stalnica, en del. Ko snemamo nekak video posnetek, ne, in tudi razmišljam, koga ne bi vključila zraven oziroma ali pa najti nove ideje za to. Koliko pa je teh tvojih idej, pa potem recimo režiserjevih, Bogdanovih, kako sploh zgleda, da nastane video spot, ne? Ok, imamo pesem, ko rožmarin zacveti. Ja. Kako zdaj najdeti pravo zgodbo, kje se bo snemalo, kako to zgleda? Mene Bogdan vpraša, Andreja, imaš kakšne želje, kako si si kaj zamislila. Jaz mu pač povem, da bo zdaj bila pač prisoten gliser, a ne, enega kužka bi imela, a ne, in potem, da bi to nekako uskladili skupaj. Potem vsi ostali dodatki, ki pa pridejo, pa potem jih on tudi določeno oziroma
te trenutke, ki so še dodatno v videu. Ne? Ali pa poze, ali pa kakorkoli že. No, tako. In kako je potekalo snemanje? Ja, brez problemov. Najprej smo šli v Koper, v ti stari del, pa malo po obali in Strunjan, pa pol na morje, širno morje, z ladjo. Ja, sliši se, ja, dober. Sliši se dobro in verjamem, ja, da bo tako tudi... Ja. Malo smo imeli malce vmesne, malo smo se ustavili, kaj popili, kakšno podebatirali in tako naprej. Je kakšna anekdota z snemanjem mogoče? Pa, ja, v bistvu problem je bil Benje, ne, nismo mislili, da bo šel na gliser, ne, ker je Benje notar v sedi, ne, in vozijo malo to, ta gliser, ne, in nismo vedeli, bo šel gor in ne, ne, ampak se moram pohvaliti, ne, in seveda, ne, najprej so ga probali Božo, ne, Božo je bil tudi zraven, pa Bojan še en prijatelj, ki sta tudi Benja sabo pripeljala, lesnik ni moral priti. No, tako da sta je Božo pa Bojan sta ga pripeljala v avtu, da je imel seveda prostora, dost vode, dost, da je imel klimo, ne, da je bilo vse v redu, tako kot more biti za kužota. Ne. No, in pa so ga oni hoteli gor, da ne vem, zgleda, da mi je Beni malo bolj zaupal, a ne, in tam je bil en robček, takle je bil, kjer je bilo morje, se je videlo vmes, ne, in ni takoj stopil gor, ne, no, in sem pa šla dol, sem je, kaj, da Beni greva, ne, in je Beni lepo šel, da je gliser, ne, ni bilo nobenih problemov. Ja, v bistvu se mi zdi, da živali kar začutijo, kdo jih ima. Jaz tudi mislim, da ja, no, jaz tudi mislim, da ja. Jaz pravim, samo straha ne sme biti, moraš biti kar pogumen, a ne, in to odpraviti, reči, to je to in gremo, ne, in se to naredi. Ne. Zdaj rekla si, Marko Pezdirc je napisal glasbo. Vidjo, rada sodelujeta. Ja, na začetku, na prvi CD, ko smo izdali, sem z Repnikom, z Janezom Repnikom. No, zdaj smo pa nekako navezali stik z Markom in mislim, da kar dobro sodelujemo. Tudi zelo lepe pesmi, zna narediti izpod njegovih rok. In mislim, da je to to. Se pravi, ko on nekaj naredi, jo ti kar hitro začutiš, pa rečeš, tako, tako. Tam je všeč. Tako da, ne vem, sem pogovarjala s Lasej in je rekel, če imam že kakšno besedila, ne, no, in sem mu dva nova besedila poslala in se je tako odločil, evo, lej, tale je spet ta prav, ne. Tako da, smo spet na vezi in spet v delovanju, no, skupnem. Krasno. Ja, Andreja, če si za to, seveda. Dajmo no, zdaj no, dejansko dajmo. Premierno, torej prvič uživo na Golica TV slišati in videti novo pesem Andreje Zaletel, ko rožmarin zacveti, morska zadeva in na morje se bomo skupaj odpravili. Poglejmo. Obzorje soju poletne noči sin je galipe in morje in se zavim, da temni gleda me mirne valove spremlja me zvok mandoli iščem v pesku sledove tiho se vrača spomni samotne pečine, kjer sva hodila bitva. Morje mi nosi spomine, ko sva se tiho rašla.
Andreja, Zaletel je še vedno z nami. Videli smo premierno nov video spot, ko rožmarin zacveti. Zdaj, ko sem pogledal video spot, sem videl, da si kar v opravi iz video spota prišla danes na gostovanje. Ja, sem rekel, da bi bilo to zelo primerno. Tako da ja. Ja, taka poletna barva, vesela, tako, pozitivna. Tako, vesela, pozitivna, tako da to je to. Ja. Moram reči, zelo lep video spot. Hvala. Pa tudi Beni vidim, da je kar rad poziral, ne? Ja, je zelo rad poziral, tako da se pravim, bil je zelo potrpežljiv in bilo je zelo vroče tisti dan in moram res reči, da se je zelo izkazal. No. Tako da mi je čas, da je lahko sodeloval z mano v videoposnetku. Andreja, kaj pa zdaj za konec najinega klepeta, kakšni so tvoji načrti, seveda veliko igranja verjetno, pa tudi še kakšna nova pesem? Vsekakor, vsekakor. Počasi gremo k drugi izdaji. Uh-huh. Zdaj bom rekla, da imamo nekako pet pesmi po vrsti. Skoraj za vse imamo video posnetke. In delamo naprej, seveda je želje, da izdamo nov CD. In pa seveda, da nastopamo, da se denar obrača, bomo rekli, ne? Eno z drugim. Kaj ne drugega še rečem? Vesela sem, no, da lahko to delam, da se s tem ukvarjam, kar me veseli. Poleg tega lahko združim tudi pa živali. In da se zopet vidimo, ne? Ja, super. Glede na to, da je poletje, seveda moram tudi poprašati, kako bo še zgledalo poletje, Andreje Zaletel, bo kaj dopusta? Ja, nekaj smo že bili, nekaj bomo pa še šli, no. Ampak mislim, da glavni bo konec avgusta, začetku septembra, takrat bomo najbolj našli čas, no. Drugače smo pa kar zasedeni. Ja, krasno. Andreja, najlepša hvala za obisk. Hvala tebi, Pečo. Seveda upam, da se kmalo spet vidimo. Tudi jaz. In seveda lep dopust. Enako, hvala ti. Dragi gledalke, dragi gledalci, vi pa lahko od danes naprej, ko je, lahko rečemo, videospot ugledal luč sveta, si ga zaželite tudi v glasbenih željah. V nadaljevanju prihajajo, tako da izvolite, pokličite in lahko si zaželite tudi Andrejo Zaletel. Hvala še enkrat za obisk in srečno. Srečno tebi.